Šola je danes v tem času zelo pomemben prostor. Čeprav mu nadajo vedno te vrednosti, namreč pomembno je, da se zaveda svoje izobraževalne vloge, da otroke uči in pripravlja za življenje, ampak izjemno pomembno je tudi, da ne pozabi, kako pomembni so odnosi, ki jih se otroci naučijo vzpostavljati. Na eni strani v družinskem okolju, na drugi strani torej z našimi učitelji in z vsemi, ki vstopamo v njihova življenja. In to dvoje skupaj je za prihodnost zmagovita kombinacija.